Danes bomo poskusili narediti sadike od endivi in radičev. Sedaj se že začenja tale čas, ko lahko posejemo, si proizvedemo sadike sami. Ne? Prej nismo hiteli, ker endivija je solata kratkega dne, zdaj so pa še zelo dolgi dnevi, ampak nekje, da bomo mi tele sadike pridelali, bo tako trajalo cel mesec. Ne? In bomo potem nekje začetek avgusta posadili v, na vrt, na stalno mesto. Če rečem nekaj besed o endivijah, to so zelo okusne solate, ki jih uporabljamo lahko jesen in še potem nekaj sort pozno v zimo. Če pa damo če še kakšno kopreno ali folijo, pa lahko celo do januarja, odvisno je seveda od zime. Mogoče pri endivijah za sedajšnjo pridelavo oziroma je nekje najbolj znana dečkova glava, najbolj zgodna sorta, potem pa še ločimo več različnih od raznih kornetastih endivij, ki so pozno v zimo, do zelo priljubljene nasekljane endivije, ki je tudi zelo odporna proti vročini in ne gre v cvet, zelo okusna. Tako da endivije nam res dolgo služijo za solato, ko že drugi solat potem več ni. No, tako je tudi čas za setev radičev. Morda bi omenila te, ki se sejejo skozi celo leto, ne, od marca do oktobra. To so tržaški solatnik, potem je tale s temi čvrstimi glavici, ne. Potem je pala rosa, pa pri pala rosi na samih semenih imamo označbe od 2 do 5, ne, to pomeni, katera je prej in katera je kasneje. Ene 3 do 4 meseca delajo glavice, ene naredijo prej. Kdo bo vprašal vse sadike radiča, pa že zdaj v trgovinah prodajamo tudi mi v vrtnih centrih, seveda. To so pač te sadike, ki imajo tako kratek čas, da naredijo to že prej. Ne? Mi pa, ki bomo danes si vzgojili sadike same, sami bomo pač izbrali nekaj zgodnih sort, da jih bomo v tem lahko posadili na stalno mesto. No, mogoče, če še omenim, so tem, potem še štrucari, razni pisani radiči, Castelfranco, razne verone, teh je še mnogo več, seveda, ne? Ampak morda za tiste malce kasneje, sedaj bomo sejali te zgodne sorte. Jaz sem se odločila, da bom tele mojo endivijo dečko v glavo posejala od tele rabljene sadilna gnezda, če tako rečem, od prejšnje zelenjave, ki sem jo kupovala, ne, da ne zavržemo in še enkrat uporabimo. Vse to bi lahko sejali tudi na prosto. Morda je tukaj malo lažje, ker posejala bom po 2 semeni v en tale prostorček, potem pa, morda mi se bo vsu kater več, potem to prerečimo. Je veliko lažje, potem, ker ni treba to rečiti tako v vrsti, da presadimo na stalno mesto. Ne? In že imamo sadiko, ki ima popolno koreninsko grudo in bo lepo rasla nemoteno naprej. Medtem, ker če sejemo v samo gredo, je potem kar velik šok, verjetno bo huda vročina in se manjši prijemje, ne, pri rastlinah je takole veliko bolj preprosto. No, ker so ta semena zelo majhna, ne, jaz pa tudi slabo vidim, je nekje, sem si jih dala na krožniček in tako po 2 sadiki, po 2 semeni nekje pomaknem v to sadilno jamico. Ki ide tudi kakšna več, kakšna verjetno tudi ne bo skalila, ki bo ta pa tudi 2, nič hudega, jaz posadim potem kar 2 na stalno mesto, se malce tiščita in s tem dosežemo tudi, da je bolj bela glava. Seveda pa med vrstami je pa treba razmah, je pa treba kar pustiti malo večji razmah, da je osvetlitev in da je zračnost, da ne začno glavice gniti. No, tako, semenčka sem porazdelila po teh gnezdih, sedaj še rahlo pritisnem, da bo seme res v stiku z zemljo, da lažje potem kali, da ima vedno dovolj vlage. Seveda, ko bomo ta zabojček, moramo postaviti nekam v senco, ga rahlo senčiti,
ker na pekočem soncu bo zelo težko vzdrževati to vsakodnevno vlago. Jaz se včasih kar malo znajdem, pa dam še gor kakšen rabarbar in list za kak dan. Kole še malo posujem, da bo polno, da bo ja neka vlaga skozi. Tako. Ravnam in seme je na varnem mestu in na štartu za klitje. Tako, sedaj še zalijem. Tako, lahko bi imela kakšno manjšo zalivalko, ampak tudi tako gre.